Mislim, primaren cilj naš je bil, da pridemo v finale, ampak mislim, da je to že letos tretje, drugo mesto in tretjič smo proti njim zgubili za, mislim, da za eno točko. Danes je bilo za eno točko in prejšnjič je bilo dvakrat isto, tako da je malo tako, malo grenkega priokusa glede tega. Čakamo finale 13. mislim, da je v Ljubljana v centru, tako da jaz napovedujem revanšo.